take, take specifične teže, tako da tu je seveda prepuščeno vaši inovativnosti. Jaz sem vam imela seveda to zadevo, toliko povedate, stvar smo že na prvem sestanku predstavili, edino informacijo, ko vam lahko povem, je ta, da se iz nekaj več kot 39.000 potnikov, ki smo jih imeli v lanskem letu, letos približujemo številki med 130 in 140, ker je zmeraj težko predvideti, koliko kabin je polnih in koliko ljudi je zmeraj na barki, ampak to so številke, o katerih se pogovarjamo, pri čemer ne računamo posadke. Ne? Posadka je ponavadi na dva potnika, en član posadke bolj ali manj, so take številke. Torej, se pogovarjamo o velikem številu ljudi, o ponudbi, ki bi jo lahko seveda temu primerno pripravili, in pa seveda tudi o tem, da ne bi želela, da bi se zgodilo to, kar se je zgodilo z izjavami naše ministrice za gospodarstvo, ko se je opletla v zadevo potniških partnerjev, rekla, da to so potniki dobro oziroma kraju po takemu ne prinesejo nič. Evropska komisija, ki se ukvarja tudi z spremljanjem potrošništva oziroma kaj ljudje na določeni destinaciji pravi, govorimo zopet o statistiki, da smo se najasnem, so ugotovili, da potniki, ki hodijo na mediteranske luke, vključujejo seveda tudi Koper, porabijo med 30 in 60 evri. Če vzamemo v obzir, da recimo Koper verjetno porabijo malo manj, ker morda nimajo take možnosti kupovanja, kot je to lahko Venecija, se mi za 30 evrov na potnika denar. In ravno zaradi tega smo mi pač na mestni občini Koper videli priložnost, da skupaj z vami najdemo en motiv, en način, kako omogočiti, da bodo ti naši gosti, ki prihajajo, zdaj govorim seveda samo o potniškem, ne, ampak razmišljam seveda vse tisti, jaz imam mandat do te meje, da pač lahko rečem, da koliko seveda bomo do te organizacije prišli, bomo uspeli v našem proračunu določena sredstva sigurno zagotoviti, vendar morate vedeti, ne, dokler bomo funkcionirali, tako bomo pomagali, potem bomo seveda, ko smo morali sami najti svoje izzive, seveda za pomočjo, kar se tiče ureditve mestnega središča, pomoč pri pripravi določenih prireditev in tako naprej. Tudi z naše strani, če bomo najdeli skupne točke, boste sigurno imeli podporo. Jaz bi s tem zaključila, bi prosila Janeza samo za kratko informacijo v zvezi s tem, ker je na tem področju veliko bolj aktivno deloval ravno pri pripravi teh zadev. Če boste imeli kakšno vprašanje, bolj v zvezi s tem, vam bom seveda z veseljem. Da ne bi premestili lage v Mediteran oziroma v evropski del. Samo za ilustracijo vam povem, da je letos Royal Caribbean prisoten v Mediteranu z 14 ladjami, kar je 7 ladij več kot lansko leto. To je izredna kapaciteta in samo ta ladja ima recimo toliko postoj kot cel portor skupaj, 3800 približno. To je treba vsak teden napolniti. In sploh pa, ker je nova ruta, je mogoče maja zdaj malo težav na začetku, ker so tudi zelo marketinško močni na evropskem trgu. Oni računajo, da bo tukaj na tej ladji približno 70% ameriško-angleških gostov in 30% evropskih nacij, se pravi nemško govoreči, italijansko govoreči, skandinavci. Mi moramo recimo imeti za ogled Kopra 4 različne vodiče, 4 jezikovne skupine. Vsi izleti, ki grejo iz Kopra, so pravzaprav razen Bleda in Bovca poldnevni. Tako da so vsi gosti, ki grejo na izlet, tudi teoretično poldnev v Kopr. Ko pridejo nazaj so, ali pa ko grejo popoldne. Recimo v Postojno se gre dopoldne, popoldne, Lipica samo popoldne, tako da v bistvu vsi gosti lahko grejo v mesto. Tako da je odveč skrb, da bi gosti, ki grejo na izlet, ne bi videli Kopra. Ker smo ravno šli za tem, da se organizirajo take opcije, da bo v bistvu za vse dovolj časa za ogled Kopra, za jih po trgovina in tako naprej. Prečtate temu seveda ta organizacija trgovcev. Predstavljena je tudi model organiziranosti. Ta model temelji predvsem na samoorganiziranost, se pravi, da je organizacija, ki vključuje 100 poslovnih akterjev, 100 trgovcev v mestu Kopru. Ti trgovci preko članarine v bistvu tudi pokrijejo tisto osnovno finančne potrebe, delovanja te organizacije. Seveda zelo aktivna pri tem ima tudi sama občina Kopru.
občina Holabrun na nek način zagotavlja, pač na razpisih dodeljuje neka sredstva, neka subvencija, recimo delovanju te organizacije, sodeluje pri pokritju stroškov za tega city menedžerja, tako da so v bistvu neki se pa seveda ta organizacija pokriva tudi iz svojih vlastnih dejavnosti, kot so recimo nekatere promocijske aktivnosti. Začenjajo projekt Town Center Management, se pravi upravljanje z mestnimi središči. V nadaljevanju današnjega srečanja bomo imeli priložnost izvedeti nekaj več o tem. In pa seveda nekaj podobnega se dogaja tudi takoj čez mejo v Tržaški pokrajini. Gre za pod taktirko trgovinske zbornice Komerčo. Pač za aktivnosti v 23 mestih podmilije občine in pa Santiago, kot sem že prijemali. Zdaj, kaj je potrebno recimo pri tej organizaciji na nek način predvsem upoštevati? Mi smo izhajali iz tega, da bi ta organizacija mogla na nek način biti sposobna tudi preživetja ob zadoščanju ljudi. Zato smo v bistvu na nek način ocenili tisto minimalno potrebna sredstva, ki bi omogočalo v bistvu takvo preživetje organizacije. Računali smo, da bi ta organizacija potrebovala minimalnega koordinatorja, ki ni treba, da bi bil recimo zaposlen za 8 ur, ampak lahko recimo samo za 4 ure, se pravi, da bi bil na nek način angažiran še nekih drugih delovnih nalogov. To smo ocenili njegov strošek od približno 8400 evrov